Včeraj se je odvijala 9. seja mestnega sveta, mestne občine Kranj. Seveda glavna tema je bil proračun za leto 2020 in pa 2021. Tukaj smo sprejeli osnutek. Bilo je nekaj malega dopolnil, tako da jaz računam, da bomo proračun na eni od naslednjih sej spravili skozi. Glede na kar precejšen zajeten kup dnevnega reda, pa smo se odločili, da bomo dejansko iz ene naredili 2 seji, tako da je naslednja seja mestnega sveta že takoj po praznikih 6. novembra v sredo. Potem od zanimivih tem je prav gotovo to, da je mestni svet pooblastil upravo, da prouči javni interes pri izgradnji telovadnice in pa 6 učilnic ter pa povezovalnega hodnika pri osnovni šoli Staneta Žagarja. Vemo, da je bila lansko leto na koncu mandata prejšnjega župana podpisana koncesijska pogodba za javno-zasebno partnerstvo. Glede na to, da gradbenega dovoljenja še vedno ni, ker je bila ta pogodba o javnem-zasebnem partnerstvu podpisana s odložnim pogojem in kot izgleda še kar nekaj časa ne bo tega gradbenega dovoljenja, je mestna uprava predlagala, da telovadnico postavimo na drugo mesto, prav tako ob sami šoli in pa seveda tudi z drugim finančnim načrtom, ki v končni inštanci prinaša 4 milijone prihranka za mestno občino v 15-letnem obdobju. Potem od zanimivih tem so bile tudi sprejeti osnutki odlokov za ustanovitev stanovanjskega sklada, proračunskega stanovanjskega sklada mestne občine Kranj, torej da končno oblikujemo področje, kjer bomo združili in vzdrževanje, obnovo, nakupe in prodajo občinskih stanovanj. Vemo, da jih imamo kar nekaj čez 400. Naslednja stvar je bila tudi izvzetje galerije Prešernovih nagrajencev iz Zavoda za turizem in kulturo in priključitev k Gorenjskemu muzeju. Od takih zadev pa še nov odlok o organizaciji v mestni občini Kranj, glede na to, da imamo novo upravo. Ob koncu smo dejansko se seznanili oziroma mestni svet je sprejel tudi vse nagrajence mestne občine Kranj za leto 2019 in častna občana za leto 2019, če izberem samo tisto najbolj prestižno nagrado, sta postala zakonca Štremfelj, seveda ob obletnici 40-letnici vzpona na Mont Everest. Ob koncu so se mestni svetniki seznanili še z pogodbo, ki je bila podpisana med mestno občino Kranj in pa Miranom Šubicom, SP, glede svetovanja pri informiranju ter pa PR delovanju. Tukaj dejansko so se seznanili, vendar na koncu, ker je bila seja kar dolga, o ničemer nismo glasovali, saj je bila sama seja nesklepčna. Kaj bi lahko od proračuna izpostavili, kako je nastajal, kakšne so pomembne pridobitve za Kranjčane? Bistveno proračuna, to, kar sem jaz poudaril, je, da je Kranj se trenutno v fazi, ko imamo še za dobrih 33 milijonov neporabljenih nepovratnih sredstev in tukaj je v bistvu bil ves fokus, celotna usmeritev, da čim bolj izkoristimo možnost, da dobimo nepovratna sredstva. To pomeni, da je dejansko res razvojno naravnan proračun, 57 milijonov je takih investicij, ki jih lahko financiramo z nepovratnimi sredstvi. Tukaj je večinoma investicij vezanih na CTN, to se pravi na ožje
mestno jedro oziroma tudi potem planina, Predoslje ter pa Kokrica. Tukaj ravno v tem okviru smo vključili osnovno šolo Staneta Žagarja s svojo telovadnico in pa učilnicami. Preuredili bomo oziroma na novo oblikovali bomo glasbeno šolo, v bivši gradbeni šoli v samem središču Starega Kranja bomo prenovili bivšo gradbeno šolo za potrebe nove glasbene šole. In pa še vrsto projektov je, ki smo jih predstavili, tako da je res investicijsko naravnan za naslednja 4 leta, kar pa seveda po drugi strani pomeni tudi zadolževanje v letih 2020 in pa 2021, ampak kot sem rekel, proračun je z tem zadolževanjem nekako uravnotežen. Kaj pa je s cesto za industrijsko cono Hrastje? Ja, kar se tiče te ceste, aktivnosti potekajo. Jaz računam, da bi v letu 2020 že začeli z odkupi zemljišč za samo izgradnjo te ceste in pa seveda celotne infrastrukture. Gre seveda za kanalizacijo, ostale vse vode, vodovod, elektrika, plin in podobne zadeve. Bistveno je pa to, ta cesta, tudi če jo zgradimo, dokler ne bo imela priključka na povezovalno cesto Kranj oziroma Prinskovo-Šenčur, dejansko nima smisla. Tako da smo v stalnih stikih z državno DRSI-jem, to se pravi z državo, da se čim prej naredi ta priključek, ki bo povezoval cesto Hrastje in pa magistralno cesto Kranj-Šenčur skupaj z uvozom na avtocesto Kranj-Vzhod. Kaj pomeni reorganizacija občinske uprave, kaj prinaša? No, reorganizacija občinske uprave prinaša v bistvu bolj jasno sliko, kateri so glavni uradi v mestni občini Kranj. To se pravi, tukaj imamo urad za gospodarstvo in gospodarske javne službe, potem imamo urad za družbene dejavnosti in pa urad za okolje in prostor in njim dejansko ob njih so pa vse ostale službe, ki jim služijo kot servis. To se pravi, tukaj od financ, potem razvojne službe, naložbenih zadev. Skratka, dejansko v ospredje postavljamo 3 glavne urade, ki so nekako največji porabniki in tisti, ki največ prihodkov prinašajo v mestno občino Kranj. Zakaj prenos galerije Prešernovih nagrajencev iz Zavoda za turizem na muzej? Ja, dejansko je to logična posledica, glede na to, da gre za kulturno dejavnost. Bistveno je pa nekaj, z tem lahko dejansko v prihodnjem letu mestna občina Kranj kandidira za nepovratna sredstva, za vzdrževanje te galerije za nepovratna sredstva na Ministrstvu za kulturo. Danes še eno pomembno kulturno stvar odpirate, Jenkova soba, kaj bo prinesla? Imamo odpiranje Jenkove sobe, to je res izvrstna ideja, ki smo jo dobili, tako da pred samo proslavo in pa razglasitvijo Jenkovega oziroma nagrade Simona Jenka odpiramo še to sobo, kjer je v bistvu živel na koncu Simon Jenko. Ni samo kot neka muzejska soba, ampak dejansko bo tudi stičišče različnih umetnikov. Glede Šubice, vse je bila prekinjena, ampak vseeno po Kranju so v nabiralnikih pristala zanimiva sporočila, če tako rečemo. Kako odgovarjate na to? Ste videli ta pošto? Nisem, poslali so mi samo sliko. To je pač že včeraj so svetniki dokazali, da je to za njih toliko nepomembna stvar in da je škoda njihovega časa, da so dejansko zapustili sejo. Tudi jaz se na tak nivo komuniciranja, kot ga imajo nekateri, pač ne morem spustiti, to je njihova odločitev, vendar mislim, da je to daleč od nekega kulturnega odnosa, ki bi ga lahko nekdo imel.
No, videli smo v sporočilu za javnost, da nekateri upravljajo precej nadur, od kje jih dobijo, pa glede na to, če jih toliko upravljajo, ste potem v prekršku. Ja, to je stvar preteklosti, ne? To dejansko, tukaj bi zelo težko odgovoril, ravno to je pa tudi razlog, da smo morali na mestni občini poiskati pomoč v tej obliki, to se pravi v obliki svetovanja, kar se tiče komuniciranja. In ljudje še vedno dejansko glede na pogodbo, ki jih je podpisal prejšnji župan in seveda pripadajo vse tiste pravice, mi jih seveda ne bomo kratili, ampak moram pa poudariti, da izredno dobro delajo in dejansko nimamo v tem primeru, nimam kakšnih posebnih komentarjev. Sprav še zmeraj upravljajo toliko nadur? Ne upravljajo nadure, ampak pač delo si razdelimo, tako da v načrtu, kadrovskem načrtu je tudi čisto predvideno z novim letom nova zaposlitev, tako da bomo razbremenili te ljudi in dejansko občanom nudili še boljši servis informiranja. Kje pa ste objavili natečaj, na podlagi katerega ste potem gospoda Šubica izbrali? To je bil interni razpis. Koliko se jih je pa javili? 3. Še kakšno vprašanje? A bi mogoče za staro mestno jedro, ki ste ga omenili med investicijami, majhen omenar, kaj se bo v njem dogajalo? Ja, nekaj stvari zelo težko povem, ker smo v fazi pogovorov, tako da imamo kar lepe načrte, ampak dejansko glede na to, da smo res v začetni fazi, se mi zdi, da je zelo pomembno, da ta projekt uspe, prav zaradi tega, ker se mi zdi, da je to pomembno za obnovo oziroma za oživitev starega Kranja. To je na stanovanjskem področju? Na stanovanjskem področju in pa tudi na področju pridobivanja podjetnikov v samo mestno jedro.